je pa Antonija Marold. Ja. Verjetno vas kličejo Tončka. Na prvi napiše Tončka Prošnik, poročena Marold. Tončka Prošnik, Prošnik, Tončka. Jaz sem bila Tončka Prošnik, tu v zavezi zapisano 40. Rejena sem 16.1.1926. Sem rejena, tukaj v Horjulu. Takrat se nikamer ne suzi. Takrat je bila številka pri nas 38. Pa se je pa že preminal, ne vem koliko. Ja, otroštvo, kačem. Najmlajši sem bila v družin, pet otrok nas je bilo. A ta je umrl 35. leta aprila. Je bila mama sama z otroci, s petimi otroci. Najstarejši je bil star 17 let, ki je to umrl. Jaz pa 9 let, po 3 mesece. Ja. Preživljali smo se po glavnim, sam s kmetijstvom. Ni bilo nebega dohodka, pa nič. A ne? Je v otroci možem vejhen, mama je bila sama. Je bila sama, kar smo pridelali, s tem smo se živeli. Ne? Ni bilo nič drugega. Ja. Pa se je začela po vojska. Pa ker sem do stara 16 let, sem mi pa brata ubil, pa mi je, ker se jih napadil, sem le štirje mrtv. Pa smo pa, pa smo bili pa proti, ne. Ob kakšni priliki so vam pa ubil brata? Ker se, pa mi, to so bili Savaška straža, ne. In se izdegojili samo še zjutraj. Fantje, tam ne, v Oparšek, se jih pa partizani napadli in zasede. Zaropetali pa so bili štiri mrtv, več je bilo ranjeni. To je bilo, a ne. Pa se je pa začelo to, ne pa če se ti brato bi ne morali biti za partizane. Ja. Meni je bilo za brata več kot za kot za kršne druzeva. Tisti je bil že izučen za mizarja, ni zaslužil, ni je lahko kršno reč, imam kupu, ker ni imelo znanje. Ja, tak je bilo. Pa se je začel pa Virndaj, tu je bilo, tu v Skisah ubili, je bilo 42. leta, 10. decembra. 42. leta. Takrat, ko so jih največ pomorili, je bilo to. Ja, pa li brat je šel spet, pa stari, šel pa tudi domobranci, je bežal na Koroš, prišel nazaj, da ni več. Nikjer ni, a ne. Pa smo z mamo same ostale doma, 45 leta, ki se je bilo pa to, a ne. Smo pa okopavali na Nivko Žuza, pa sta šla dva tam čez polje, pa ne kolje so mi se nimajo, čez ramo so imeli puške. Pa pridejo, smo djene išli, kam grejo, so prišli pa k nam prav Tončko rešimo, oznamo. Takrat je se pa začel pa popu. Ja, pa sem je pa tam. Tam je bila policija, malo doslišen, pa sem je pa na Vršnjko pelal. Mi smo bila na Vršnjko zaprta, da se je bila nekaj 30 žensk v prvi sobi. 25. maja, 45. leta, so nas pa gnali v Nogac, peš, nekaj 30, obkraj se pa Knojevički šli, ne. Mi smo se nastali vlagati v nal. Gor je bil pa spet potno. Nas pa žene gor v grad, pa se tam malo posedijo ženske, pa tam popajem pride, en partizan,
prav, a me poznaš, Snevo, kaj te nam poznamo, kaj je bil ta domačin, a ne? Na, pa je pa šel. Pa jaz sem imela pa žlec kruha, ki mi je navršenka prinesla od mame da eno prijateljca. Sem pa jaz kovčko odprla, pa ti skruh razlomila. Da sem jela na te dekleta, jejte, če ne mi bojo povzeli. In tako sem jela. In ne, smo ti skruh pojeli, pa sem nastal svobodan. In nas je pa spet enih 30 noter. Pa smo bili pa nekaj časa prv. Pa enkrat prikličena za slišanje mene. Sta bila pa ene zdravot, pa ta te domačin. Sta me začela harbat, pa sprašovat. Same take laži, ki nisem ne smela pojma. Ono več stvar. In sta me pritepala tam, tudi sem padla, pa tlje. Vrata so bile pa odprte. V tisti je prišel pa en partizan po hodniku. Pa zapije tam prav, kaj pa delata. Sta pa sem glavi obesla, pa sta šla. Tak je bilo. Pa mi je pa ven, tam prav odine, pa di se vsedem, pa mi voda pa nuc, njela, da bom pila, da to jaz sem jedla nič. Za lupanje je paštena voda in pa tudi je vse zastrupljen pa tu. Ne, ne je jedel nekaj, pa pite, pa še en bonbon bi dal, tak jedel kapat, šta jem, vse to same take reči, ki jaz nič ne vem. A ne? Sem, pa smo, pa gre v gornu zdaj soba, pa ženske, pa pre ženske poveje prav, tu sta pa Tinček in Tonček, so jih poznali že, jaz jih nisem, onda sem poznala v tle. Jaz sem delala en zrod, pa sta pa kot v Ciferje v gor. No, in pa smo bile pa tam, 7. junija so nas pa na tovarnake nakladali spet, si mogo spet hitro gor skočil, jaz je pa dobil. Se sta, od puške se sem kapitan. Mislim, da nas so podali pa v Šentvet. Da, v Šentvetu smo pa pomeli spet, en čas nič. Pa je se začel pa zasliševanje, pa zasliševanje. Pa ne pa, pa nas pa kvar dajo, več skličejo, pa nas kar tiske so prinesli z lahaca, mi nismo smeli prebržati, nobena reč, nič, sem podpisal se žihar. So pa Šentvec nas pa sodili na smrt. Nas je bilo svo mrli, nalih 8, nalih 15 na smrt sodili, druge pa malo mene, ne. In smo bili pa na smrt obsvojeni. Smo bili pa podvali noter v klet v spod, na šudru, stanic, boha, uši, mogo kar naprej obirati, tukaj je bilo svega. Hrana za nič, kruha nismo videli nič, skozne. Pa sem čakal, kadaj se bojo rad odprli, ni bo kjer ga poklicali, da bo je odpilala, ne. No, pa tu se pa ni zgodil. Je pa v tisni je prišla pa tisna amnestija, 8. avgusta, pa odpre en stražar vrata, mlad je bil, prav krvo se dejtljene, prav na boj nobenega več ustrelil, ubil. Prav da je amnestija in da smije, da je, ne, kar jih je bilo pa pred vam noter, prav so pa še čisto vse ubil. Se stražara, ne. No, tudi smo bili pol tam, 14. augusta, so nas pa pelali Žvinskom vagonom v Kočevje. Dolj sem je bil tislar, dolg, pobrojen, ki so še Nemci imeli tisto, dolj do Rinže, pa brake, pa sem, noter je bilo polk moških, pa žensk. Ženske smo bili v brak, in druga stran moški pa dolj. Tudi malo smo pa šli, kot ne dosti. In smo bili pa dol v Kočevju, dol smo pa spet mogli hoditi 11 km, daleč
snul grob. So bile zaporniki, sedjali so partizani, ampak nekaj so bile Nemci, kjer unca kosil, ženske so pa hrabile. Zjutraj v petih smo šli, zvečer smo prišli pa nazaj, da mu kaj govoril, ne bo so divjeti. V tem. Tudi en cajta smo tako hodili, da pa so pa naredili, da smo pa še gor kar prespali. Ki je bila na Nemško vas, Nemce so vse izselili, ne? Pa so bile pa tam avti z glasna, so del potlek, pa smo zato smo ležali. Pa gor bile. Predvim vem, kako vse mi na kraj. Ja. Da, tako, pa smo, pa se pa ti so nehali, smo pa spet bile po Vlogarju dolu, po Čelju, 17. februarja, 46. leta, potem se nas peljali, pa se pa dva spraznili, da so hodili komisije, češ, da nimajo neč zaprtih, se nas pa spet vse vozili. Jaz sem bila na Tehri Pilano, ni v Novo mesto, ni v Maribor, ni Škofja Loka, vse posvota, ne. Tukaj sem bila pa na Tiharjah, bila sem pa vse grintala, vse na mesto imela same hraste, pa mi hodila to hrano, je bilo za neč pa vse. In sem bila čisto tako ščrpana. Pa gor sem same pa še kar pustila, da sem tam za baraka posedila, da sem noge na solc imela. Ne sem mogla hoditi čistiti, ki je voznovcem v Celje. Meni tis ni bilo treba govoriti. Pa 17. maja 46. leta se nas pelali pa v Begunje na Gorjensk. Pa smo bili, pa smo pa gor do takrat, ko sem domov prišla. Gor se pa spet javlja, a ne da so bile pri pršičih, pa pri konjih, pri kravah, eni v vrtu, eni v gvozdu, pa tu. Gdje sem šla pa raviti šivalnico, sem jela, sem pa ena kmečka jedila, vem kakšen je. Sem bila pa v šivalnici, sem se je pa sestra bila izučena z oševilje, sem te doma malo časih pomahala, kakšne reči. Tudi sem imela mečkan pojma, da smo lahko v šivalnic. No pa skozi v šivalnic do konca, kad sem prišla. No, kad sem bila pa na Teharju, je prišla pa spet tista komisija, ki so prišli nas, da nas boje preobrnili pa tu, ne. Politkomisarji pa tisto vse. Pa pride, je tam, pa je bila pa zdravo mene pa eno iz Ljubljane, ena Tončka, so bile prijatelje tudi. Se pa nekako spustil pogovor z enim politkomisarjem na Teharjih. Jaz sem pa tam zdravo stavila, nisem nič govorila pa reč. Pa 48. leta, februarje je prišla pa njih tista komisija v Begunje. Gvarj me pa zagleda, je prav, kaj pa dela še tukaj. Ja, s njega sem je dočela domov. Jaz sem me kar korajžna. Sem pa kar tako rekla, ne. Da, pa za nov let, 86 leta, je pa mamo me prišla obiskati. Pa prav, da bi bilo lahko, če doma pa bom tako jaz knutr, tudi zaporilo, ne. Jaz pa potem pridem, ker smo z mamo, ki mi tu reče, pridem v sobo, pa jim povem, ne tam, kako sem jim povedal, se je pa vse završalo, ko če bile. Pa se začele javiti k upravniku, mene pa potem tudi poklical. Je pa rekel prav, kakšne ljudi imate, pa prvo smo hrejo v rodbo, ne. Se rekla, to so pete kot naši bile, naprej so šli Nemcem naprot, s njega daj so pa tu. No, je djav, vidite, da mi bo ni želiti na nas zvrnili, nismo mi krivi, a ne, ni se on umili. Pa so dol, to je en pisem, en de tukaj, čez 3 mesece potisnil, sem šla pa jaz pa domov. Nisem pa šla iz Begun domov.
In pa pot, nisem z nobenim nič govorila. Nič to nisem leta, kam bom dene šla, pa nič. Potem pa na postajno dan je bil pan popč kontoržene. Sem pa jela v tistem fantku, snela, ti veš, kje je tale cesta na rožnik. Ja, ja, vem, ja, več pokazal. Pa je šel pa z mano, da so šla kjer do Žindrtovih, nekaj smo se poznali. Da sem pa tam prišla, sem pa rekla, da bi šla na vlak. Ne, ne, se ja, ne bo v Hrvih voze, avtobus in ja bi šla. Na avtobus bi šla fani z vam do postaje. Na, to, da sem pa z avtobusom se pripelala v domu, tako ne popolne. Pridem pa noter, uveže vse tiho, malo, pa pridem tiše. Pa mama Tereza, nekaj na pičku sedela. Kaj bil pa jok, pa... Jok, pa se pa še res začel malo govoriti. Ja, tako ne. Eno sestra je šla po Amerika, ki mi žalo tudi. Z naše fare jih je 20 punc bi žal takrat. To je bil sam strah in za klanca došel. Pa v 20. Vse smo imeli strah, pa vas sem čakal, kadaj bo kam prišel pa odprl, pa znal, kjer ne pa kaj. Pa pokradil vse, kot se znal. Ja, huda je bila, huda. Zapor pa hrane, nič. Jaz sem imela, ko sem prišel v Kočevje, 28 kin. Kasti sem bila še pa kolje. Ja, čist, sama na črna čorba za nič, ne vem kakšno, je bilo zapit. Kruha nič, ne vem neči, pa sama tretiraj. Sama tretiraj nekaj naprej. In pa za ničevanje, tu pa nismo bili vredni, ja, tu tok neko da nam muha. Tok, sem za ničeval, sem upil. Vse sem bil sem domobranci krvi. Starno sem bil pa oni partizani. To sem bil Luciferi. Ja. Takrat, ko ste obtožnico dobili, ko so vas obsodila, ste kaj podpisala, ste kaj, so vam povedali, zakaj... Nič. Na bene reči nismo imeli rok. On sem napisal, ne vem kak, pa te pa sem pa molil, da si podpisal tam, ti sem vahal iz druga. Mjeli sem na obene reči, pa na obene sorbe nisem imel pa nič. Na obene ga papirja v rok. Pa je že daj, ko smo bodo ratala, ne, demokracija, smo pa iz sprijateljstva s Kristama, ta Mrakova, šli na arhiv iskat, čim imajo kaj naše obtožnice, ne? No, pa smo jih dobili za me. Pa sem povedala, kaj sem pisal. Čist same laži, same laži. Sam sve, vatle. Ja. V rok pa niti enega papirjeni. Nič. In kaj so vam očitali? Da bi jemo kršen zagovornika pa kaj. Ni govora, nobeni reči. Očitelj, kaj, di sem nosila pošto na domobranci, pa ne vem kaj še. Domobranci niso ženske nosile pošto, nič, tako se je partizanom zmerom nosile. Tudi pa nismo imeli nič veze z domobranci. Fantje so šli, so bili lepo v gorvo šolj. Doma smo pa delali, nismo preživljali, ja. Ni bilo tako kot ti partizani, da je kot major. Pa ni bene podpore, pa nič ni bilo. V rok pa niti enega papirja nisem imela. No, pa tukaj sem pa na arhivu, pa tisto najedla, tudi sem videla, kaj se sem nalagal noter, ja. Tako je bilo. Ker jih je še imela domobranca, tam so bili zajavci.
To je bilo še ničes. Ne bo cela tale notranjska dolina, ki so toliko ljudje pristali, tam hudega, pa dvačih ozirov, pa ne glede kaj, je včeta, mater, otroka, aj dekleta, vse, pa vse je šlo v Krimske jame, pa ne vem kam. Ja. O, smo bili v Šentvid, na vrhu, slobno se je bilo 30 žensk v Višino in pa še več. Te smo v Trnske, ki je bilo stare mamice, pa dekleta, pa vse, pa mišano. Ja. Pa 20 jih je pa bežal na Korošk, pa so prišli pa nazaj, na teharjih, s teharjih se jih pa pobili. Pa mučil prijeti. Na vse načine. Ja. Vi ste bili zaprti s Kristo pa z Jelko, ne? Dolinarjevo, ja. Mrak. Ja. Se jih kaj spomnite? Se sem bil leta sprijelki. Gvaro v špital. Pred smo se pa to pogostili v narle, da se pa ne pa toliko. Ampak bila sem pa 7. junija letos. So bila sina gor pri nje, pri Jelki. Pa prijet Krista je bila pa nešče tokrat pri nas. Ti niso imeli tega nobenega svojega človeka. Mi smo bili skupaj, poznani, pa še malo papetke so dali zraven, zadnji pa tu. Smo bili res prijatelji. Pa je bila prišla mama iz špitala gor v Njelke, enkrat nas na obisk tudi. Če smo bili povezani. Ja. Ja, Zerka pa zato, pa knjiga bo tudi pisala, je dva snuhtar. Ja. O, sem, to je bilo, jaz sem takrat 86 leta, ki smo daži v Budulje, takrat sem nas vse popisovali, možete že. So šepali v Reichenburg. Iz Reichenburga se je dal pa napisala avtocesta. Vam so pa to vrtločali spet. Sam težak deli bil. Skale prinašal, piton, pesk, sam vlata pa na in kolikori si kumenor, je ven vliku. Ja. Skupaj, ovo pa znam dober. Krista je bila tajene še tokrat. Po tistem, ko ste prišli iz zapora iz Begun, ja. Kako je bilo pa polej? Ali so vas tlele kaj po stran gledali ali je... Ja, no, še to mi ne povedi. Takrat sem prišla pol domov, ne? Sem pa jaz na koncu hiše kosila trava z živino, ki sem je mama še živina tudi. Vaj pride pa tisti, ki je bil na kraju uradu glavni, tak vrskost pride. Pa pa zavija, sem, ki je ten ena stoska, sem zavija, pa mi roka pa moli, pa pravo, eno pravo to, zdaj si pa prišla domov. Jaz sem pa rekla, sem rekla, ampak sem me drug spravil domov. Pa sem pa še rekla mu, to pa povem, da ne bom prinašala nobenih opask, ki mi je pa gor rekel, upravnik, ne, ki sem šla domov, je rekel, bo sem imela vse pravice, ne, državljanske posled nazaj. Gdje bi se enak član naše družbe, bom nima nobenič, če reč prav, če bi kakšen pršel, kaj skrili, pa to prav takoj ga prijavite. No, jaz sem pa njema djela, da nam prinesla nobene opaske, ne. Vse je dobro. In res, niti eni mi ni pa niko nič rekel. Šla pa nikamer nisem, ki sem pa šla, ne bi šla plesat, pa tu nikamer, doma pa delala. Če smeč. No, pa ne, moj mož je bil pa tudi na smrt obsojen, je bil skorjene varovtov, je bil pa 3 mesece, manj kot 6 let zaprt. Tako Jelka pa Krista, ne, takrat ena 5 leta. So pa šli pa še nedavno. Je pa bil tudi na smrt obsojen, je bil po Mariboru pa skozi. Sem prišla jaz domov, pride pa na sestra v njega tlele, malo vprašati, kako je pa tu. Sem rekla, jaz njela tako ne, pa tako je. Snjela
Vecka, veš naslov od Bernarda. Prav, mam, se ja, vdej mi ga. Sem pa jaz sama na sredopisnica pisala samo neko pozdrave, od njenega Karajže, nič druga. No, kaj je prišel, pa tam je prišel, pa bi pa eno prav, pravo vedel, je prišel Bernarda mu snjela, ne? Da snjela, če je prišel, pa prav, ki tam prišel me obiskati. No, pa res, če za njega dva dni bi prišel, pa že obiskati mi. Pa smo pa začeli, pa vr, tudi se, da smo se na zadnje pa poročili. Pa so pa tudi, smo se že pripoznali, vse, kaj boš v zapor, mislim na poroka, pa to, ki si sam čakal, daj, ti boš žubo v glavo šus. Ja, tak, pa je bil fejst možana, moram ga pa prihvaliti, to je bil fejst. Vse so se lahko pogovorila, verala, delala, na vse načine, podpore, pa na Beneni so imela. No, pa je išel ven v službo, je do jedna vršnika, da je prijde bil pa doma. Pa smo sem s kmetije delali. Ja. Sta si družina ustvarila? Ja, sina, sam sina imam. Še čudni, da je že tisto. Se nas vse to strpil noter. Nisi jemo ne imel svojih stvari, pa ni meni reči. Pa kriza leč, vse, za mesec so vse uvolj, vse, ker je bilo se te spuhnič, sem jedla take ture, da sem bilo na taj vrši stvrniče, da se podkožne ture, ker me to molili kot kaj. Pa sem jedla tele, pravi tele, kože, prvo kaščica me je išla vrš, vse mi tele, na prsto. Valjel, pa me je kena ambulanta, da se še jedi, bi operacija naredil, mi je pa stav vrat, pa sem pa bil, pa ne, pa sem je pa nazaj v sobo, pa sem pa to obce, da se je samo pridržil, pa je šlo te na koščico ven. To je pa samo za nič hrane, mi nismo bili nič. Pa v meni nič, pa ne prolekli, skozi je bil v njih capo. Pa vas je bilo pale po tistem, ko sta s možem skupaj prišla, kdaj strah, ali ste prosto se z njim pogovarjali, ste tudi svojemu sinu povedali, kaj se je vama obema zgodil, a ste se o tem prosto pogovarjali, pa tudi recimo v kraju, v Horjulu, ali je bilo ozračje, da si o tem lahko govorili, ali je bilo bolj štih bit? Takrat, ki je sin začel šolo hoditi, ne, mi dva nisva sinu povedali nič, nikoli nič. Enkrat, ki je začel šolo hvaliti, je bilo sestank z Rim, sem takrat sem šla. Pa pravo tiste upravitelj, ki je bil pravo otros med dan svoboda, jih nasmimo nič, svekirati pa nič, ne. Pa nisem šla poveč nikoli na sestank. Ja, če me pa svoboda, da jih lahko kar po svoje rihlete, je pa narvoli, da je napredi nič več te v šolo. Nisem šla nikoli več po, čest nič. Pa sinu tudi nič povedala, povedal ni ben, nič. Hvali, daj, kaj že veči, daj, prepreduje, kaj se jih v šolo uči, pa to, ne, pa kako, pa to. Pa tudi povedal, pa svakako in kaj. Na prvi je pa slišal, pesta nič. Kje? Pa zdaj mi ima oblekno, pa vidite, pa že spet, ki je začel zašivati pa to, a ne? Ja. Neč, ki je, ki je, pa še danci ni tako, če je všel. Ja, to ni prav. Pa ne dje se še ani neč na upaje reč pa to, jesli smo vendarle v svobodu, v demokraciji, lahko govoriš, a ne? Ja. Kaj te bo, ker ti te pršu, kaj je si kjer, sem tudi da je kjer. Ja, tako nahranjeno, tudi bo kaj. Ja. Nas mi je bi šlo to, pa strahopetno. Se možda tudi kar poražen, pa vidite, kako je. Ja. Tak te. Tak. Kadela pa nisem nikamber neč, nobena družba pa neč. Čest neč, po cerku, molili smo, po cerku hodim, pa smo pa
je bil srbeti kač, pa nekaj še duhovnik, in se začeli pa te izleti. Te sem pa šla zmeram. Zjutraj sem no, vstala, ovdje sem pomozla, prišli če je mož pa na futro, ki je mož ni šel, gdje je jedno doma. Moja mama je bila stara že tudi, pa tudi. Te sem pa zmeram šla na tiste izletne, pa mi ni žal. Ja. Dakle, je šla pa tam, da sem partizanje ni govoril. Ne mene bi spravo. Ja, da bi partizano me bi nikoli poročilo. Ja. Pa meni se je tu za studu, še pa še. Še danes sovražim te razbojnike. Vrde. Ja. Ki mi da tako krvave roke, pa mi da je rad naredil spravo z njim. Aj boš, ki si to pa spusil, pristal, da boš pa šel z njim. Ni govoril. To je tve čist napačno. Napačno na zamisl. Ja. Ni, ni. Moramo biti kar dosledni. Tako kot smo. Toliko mrtvih, toliko naših mučenikov, ne. Pa da jim je tu zatajili. Opa dreba in mladi spomenik za razvojniki v kop, a je to prav. Ja. To mora biti, bi mogo biti čist sam zase, za te naše povojne žrtve. Mrtve. Ne, ne pa s tem, ki so tu delali, pa povleče nekaj spokojnine na računih. Ja. To ni prav. Ja, mladi sploh navija, kak je narod prestal. Sploh navija. Kakor se bile v zaporih, ali pa tako, ne. Pa doma strahu ljudi je vžin, pa vse. Ta mladen sploh navija nič štepa. Pa tudi knjih nož je brat, ne. Piše pa vse. Ovo, ko sem jih to prebrala, da se jih pisala v Argentini, pa tle, pa tu. Sam gorije. Če sam gorije, se delam ti ljudi. Ja, čez in čez. Ja, še ti ošto že to pisala, zdrav že to pisala. Ten vse naše doline, vse, pa vse na otrocka. Bomo knjih. Vsem, tu duhovnik bi pa daj rad, pa sem, da bi bila lepo vse, pa sprave, pa ne vidimo. Pa ne more biti tu. Ker je poskusil, pa to prestal, se ne more, da je z njim družiti. Nikakor ne. Vi ste rekli, enega brata so ubili 42. leta, ja. Potem, a to je bil najstarejši? Ne, ti se je bil mlajši. Tak je pa šel na Korošk, je bil najstarejši. Je bil najstarejši. Je imel pa 27 let, vrnil se je, vse pobil. Pa se ne ve, ki je... O, kje pa, še dan se ne ve, ki je se jih. Ja. Ja. No, ali pa tale Barbar in Rov, ki se jih odkopali. Tu pred, tam so bil glavni, sami Slovenci, a ne? Daj se pa kar naželi, koliko je bilo Hrvatov, pod Slovencov mal, pa še se posti pilali pa kar v Maribor, dih zranili. Tu bi morali biti na Tiharje, narejena kostnica in na Tiharje bi morali tih kosti pokopati vse. Tu so bili glavni domobranci, ne, ki so bili Barbari in Rov, pa ženske, pa živi za zidami. Ne. Te mi pa daj govoril, pri Mariboru tisto so pa sami rovi, pa psi, pa mački, pa ljudje hodje, pa tisto ni bilo po popolišče tu. To ni prav. Tu moram narediti pene, po Tiharje, po Tiharje, so bile odnavno vse mučeno, še pa še. Ja. Kam je pa še en pol, tu se pravi, sta bila dva brata, pa ste bili vi, pa sestra, ki je šla v Ameriko. Ena je bila pa tako doma, pa je tista je pa še
Pale 47 leta, tudi šla često, kudi, kde je šla, šla, ne, kde je dobila veza, kde je prišla v Italijo. Pa je pa tam bila vse, je imela pa dve fantova tle, kde je bil domobranc tudi, pa, bil, pa sem bil v Italiji v Vlaharju, pa je pa piše, kde ne pride tje, kde greje naprej, ne. Ta je bila pa res topnovno, kde je šla. Ti si nije zamirila, sela, mame si same postila, si je bila več za tega fanta, ki meni muški, že pridne. Pa je prišla tja, pa je prišla pa dvan, dvan saha je pa domačin vse vatarlo, tudi, da je v Trstiske je pa čez meje spravo, ne. Je pa hvalil, da je v Trstiske družin, je pa, ki je dol blagal v Trstvu, tako pa je nekaj tršil čez. Je pa rejal, če gre z mano. So pa šla, jak ti družil, je pa tista ženska mama dela, če bi nohovice za fan, da, sinova imela. Če bi jim, če bi lahko ščevala, zašila nohovice za fan, jo je dela. Sam dejte me je dela, ki imam toliko časa, pa je to, no pa je, pa vzela, odnesla vlaga, pa je tam zlošila, pa je pa spet nazaj mesta. Tisto je bil pa na železnic službe, sen je prišel pa nekaj pol leta pred, pa iz vjetništva Neškega, dar za Bisinije, ne. Je, je pa bil na železnic, je del, tisto je pa del prav, če šla naprej v redu, če pa noši šla, je del mi pa telefoniraj. Da? Dval se je pa toga utarla, vse, pa je začela premišljavati. Je rejala, da če grem to delič, ne mogla, da bom nikoli več. Je pa res ni šla pa naprej. Je pa telefonirala, je pa ta prišel skrat, tiste ševala. Tudi sta se pa v enem letu pa že poročila. Je bila pa dva sinova, a ne, pa tam je bila. Ona v Ameriki je imela pa dolje z suhe krajne moža, je imela tudi sina pa včerko, je bila pa v Kanad, takrat, ki je prišla, je bila v Montrealu, Montrealu na prvo, nekaj se je družine in se pot dale, nekaj tam se jih pa zbrali, nekaj tam, ki je bila pa pri dober družin, je pa v Montrealu, na pale, je bil pa dvali iz Dolenjske suhe krajine, no, dvali tudi. Je pa tudi pa prišel še Kanada za no, tudi sta se pa vsi sem poročil, sta imela pa sina pa včerka. Včerka je imela pa pa že na punčka, pa je imela pa dvojčice, pa je pa še enega sina, štiri otroke. Sem bila pa dvojčice, je pa meni je toliko tisto sljela, tu bi pa jaz možem jaz videti punčke. Pa to, to je snardila. Če sama sem se vse trihtala, da sem šla v Kanado, na obisk k sestri. Sem je prišla pa v Toronto na avion iskat, moja sestra pa moja prijateljica na vojska, ki je bila nedal predstajnska. Gdje sem bila pa tam 14 dni. Je bila pa tudi lepo. Rada sem šla pa nazaj, da mu tudi, da naj bi pomoč sam. Je mama že pred umrla. Moja, je. Tak te življenje sem jaz imela. A ste iz zapora lahko kaj domov pisali, ali ste si... Ne? Tudi mama vam ni mogla pisati. Sestra je pisala iz Koroške, a ne? Tisto sem dobila enkrat, drugač pa nič. Nič pisati, nič. Sploh ne. Pa če se ga je prikršil, še pa kjecat je pripovedal dobivati. Če se ga je prikršil, ne. Ampak meni takrat, ker je prišel tu v tle, je dejal upravnik, prav, ker nimam niti ene pike o vas, pa ne, nobena paznica sem koli nič pretležila, pa nobene liči, pa ne ti bi, ki je slabo naredila vnoper, pa to, ki so tako izjavljene.
In ja, nimamo nobene pike, nobene reči, imate čiste, vse je po čistu. Niti ena paznica se še nikoli pritažila, če vas pa to, ne. No, tudi so pa na tist način šlo pa domno. Zreto je pa tist politkomisar, vrše se je pisal. V treh mesecih pa tist sem šla jaz domno. No, da takrat v Rajhom Bržgu so pa njih popisovali vse, a ne vse, koliko kašne, večejo, vse. Ki so poli Rajhenburg pilali, tu so pa zato vse popisovali, pa tu, ki so jih pol dal na avtocesto. Dol so pa spet toliko prestali dekleta, toliko vstran, umazan. Ona paznica je bila tudi kot Lucifer, lep. Pa tu, pol so prišli, Slovenci, nekaj stražari, je bilo malo bolje. Da se jo Irka tu vse opisuje. Ja. Če ste vse prebrala, ste videli. Da je pa, ker je bil zaprt, vse med razume, kot pa tist, ki ni bil. Ne? Ja. Jaz še s tem, kako je bilo noter, pa tu, kakšne so frkance so bile, pa vse. Ampak tokrat nas pa niso več tako so vas prijeti, Slovenci. Pa ne, tam tujci ne vedo reč, kakšen se je pa to. Ja. Tak ne življenje je bil. Ja. Sem še tu bi vas vprašala, tu je pa precej za nazaj, recimo, kaj je bila vojna, ko so Italijani prišli. Kakšen imate pa kaj na tist spomine? Italijano pa jaz nisem mažala. Ne? Ne. No, še to mi povedi, jaz sem bil obronist takrat dve let, 42 leta pa 43. Je bil razpad Italije, sem bila v Žunici. Italijano pa je sploh ne smarilo. Župniku se je to fejst del, ki ne smarilo še, vaš ne, pa italijansko. Ja, v Farožu sem bila. Je bila pa te ena moja prijateljica tam v Žunici. Je bila pa to, da včas me je pa to začelo navarjati. Italijano Farož bi rade ena bil, da ne grelo, ne. Eh, s njega vizka, s njega dej mir, s njega kam je zdaj hodilo v Farož pa to. Pa je to tešalo, to, da sem, no s njega pred zibom prišla, pa sem jelo 16 let. Jaz sem šla pa v novim, ver me za to, da bom kolo kupila. Mama mi ga ni morala, a ne, s njega dej pa šla to, da mi jaz kolo kupila, da sem vrklo zilo. Da, sem bila pa pa v Žunic, tam je bilo pa spet v Farožu, pa to, pa Italijani so se vlali tudi noter, pa tudi se linije so bile na vopni. Ankrat so še pa gor na tribun, Italijani pa kontrola, bar se jih pa partizani, sem zarapotanje, pa je bilo 12 mrtih. Pa se jih pa nazaj dvali v totno kamro, pripeljali s tem, sem šla še gledati. Nek takrat posvod, malo so zarapetali, Italijani so pa pol, nidi moške v internacije, ne domove požgali, vrh pokojišče, za vrh, kože, tu so vse požgali Italijani, pol nidi po internacije. Ja. Ta drač je bilo tam lepo, šli smo pa enkrat vrh raketno, je bil križev tjedel, ne. Je bilo pa bar naši, smo pa šli iz Brunice peš, dvijem, trim prijateljcem. Tako sem pa na prvi videl te partizane, ki so vsi dva videli, prišli tukaj v Žahitna, premašlo bi. Tako še. To je bil začetka, ne. Tako sem le še čist, pa je pa čist podivjalo vse. Tu pa vodno pa tretje. Brunic ni bilo, jaz sem se čudila, da je bila to krdečenje, ki so to prisali. No, ti si hitalcu, takrat so to pobili, pa si so to prizadevali vse, župnih po vse, da bi hodili v Ljubljano, pa da ti italijanski, a je bil, da bi rešili, da nečem so. Pobili so jih same mlade fante, pa neč krivi,
tako domobranci in tako nič. Ja. Tako je, da življaje. Jaz tudi skoraj pa in jaz tudi italijanom nisem malo bilo. Hodil sem pa po hiše, nesi se hodil, zgovarjaj ne žnim, pa tu. Pa sem volo in za jajčke sem pa ni zmeral. Pa kure pa bačke se jih hranili. Ja, skoraj s pržem je bilo vse v redu. Vse je bilo mirno, pa tu, ki so pršni. Pa se sem začel, pa te OF, te štirni se bojo okupatorje prihnali, sad pa delal sem, da so Slovence prihnali, da so Slovence pobivali. Okupatorje pa je bil komanda, a ne? Ne, Italijan, je štran, da so remiznice tudi. Neč. Če se do uredu sem gledal, v Varožu štaj sem imel kuhno, pa se kuhati sem, pašta šuta, pa se tam okoli ljudje se tam dobili pa tudi hrano, ki so to kuhali. Zdaj se je do uredu, pa se pa šli. Neč, dobro nisem naredil, ne. Čist neč, ja. Zasedl se tle. Nemce, ko je začel, ljudi se je pa poleg začel, a ne? Ja. Ja, tako je bilo. Sej, tle so jih tudi odpeljali iz Horjula, ne? Tudi. Internacija. Tudi. Ja. Tudi, vse posote je hozit. Ja, tele Kovačev, ki sem bil v Rajhu Bružu, tiste se tako tudi, ki sem je bilo pod njim tudi, se je tudi v Strmija. Napol je pa brat potom občine naredil, jih je van pa dobo in so prišli dedano iz Srbije. Tudi, pa so čez je bilo to. Na duhovne sem je pika, pa na bogataše, pa na kmeta, ker je bil bogat. Je dosti imel. Tisto sem ubil, pa vsem rupen. Ni so vse mi, pa še dom zažgal. Tu je. Čez je bilo tu. Čez, pa kakšen mi rad, on je pšel, pa nimaš kaj. Nimaš kaj, on je pšel, tak ne je bilo, pa to smo doživljali. Bolj je bil strah pred Italijani in pred partizani, a ne? Ja. 41 leta sem prišel, takrat za velika noč, a ne? Kaj sem imela njih mul, pa vse, tam ne prkovač, veš, so bile Italijani, pa mir, ne vem ko. Pri nas te vatah se ima pa tista nuka z vrta, ki si jem, ta zadnjo pa kasiš, so tako je bilo vse na slan, so na sinke, pa ti sve mole, futrali si s tem senom. Tam pa doreš je čist cel na slan, na velika nedelja, do treci je imamo, da se je pa čisto. Mi smo ga pomerili, da je bilo malo nedelje bolje. Ja. Sam je prišel pa iz rodnih ovaj, pa še je tudi takrat na velik petku zvečer, velik noč. Ja sem takrat sem mogel biti na rožnih paju, ne, in bi je na stražo mejo, pa ni nič na vcrpis. Italijani sem prišel tle, Nemci je prišel gor, pa tle sem bili. Tukaj časa, 30 leta je bil razpad, je bilo pa spet vse, so pa spet partizani naredili 11. novembra ofenziva, tu sem bil glavni bil pri Morci, se jih pa spet tlele pod naš Zelin, pa Ljubajna, Ranžer, Šentjoš, vse moške, kjer se jih dobro se jih ubrali, po internacije dan. To so še Italijani, tako ne partizani že naredili. Nekaj se jih pa bil, viš takrat je kacijen, kacijano so takrat bil, pa zvrženca, ki je bil zidar, ko se življali. Pa Ažmano zvrženca, pa kacijano, te dva so takrat bil, pa zvrženca, tisti, ki je bil zidar,
od Črnova Švrbi doma pa je bil povzročen na urgenco. Se jih pa takrat pa že partizani pobil tudi. Ja? No pa te se so pa prišpenali ljudi, se jih pa tukaj pa popali na, na pokupališču. Ja. Kaj pa Nemci, ki so bili? Nemci pa tam hrju niso bili. Uh-huh. Ni bilo postojanke? Ne, ni bilo postojanke. Tam v Goronico pa vleti za most čuvan. Takrat je bil še most, 43 leta, 44 leta se pa bombardiral, se pa podržal. V Goronici je velik most, ne? Je šla železnica čez. Ja? Tam pa ni bilo nemške postojanke. A ste med vojno, ki je v šolo hodil? Ne, nič. Ni bilo šole? Ne, jaz sem prej nehala. A ja, vi ste tako? Jaz sem 26 letnica, ne? Uh-huh. Jaz sem prej nehala, jaz sem v šole prej že 39 leta. Uh-huh. Tukaj se nič hodila. Hodili smo pa v prosvetni dom, smo predavali materinske dneve, pol metlavče smo imeli, ne smo še za angličkama hodili takrat. Materinski dnevi smo spet telovadle, popijeli, lepo. Te smo pa čist, tu, ko sem bila zaprta, imam pa čist v glavu, da to meni treba nič zapisati. Jaz vse zlave vem, čist na točen datum, kadaj sem jo vzel, kje sem bila, kadaj sem je kam odpila, vse, čist vse je. Če lično rabim, ne bi imela napisan. Ste pa šla takrat, ko sem govorila, pričevalka bila, ne? Pa prije takrat, ko je skranje bila, te ne, pa prav, da če imam kaj knjige, pa to. Snjela s njima knjige, nič snjela, jaz sem vse zva lepo vi. Snjela vse, kar vem, bom jaz v glavu vse, ja, pa tudi spovim. Snjela sem, da sem nič pisala. Ja. A v Begunjah ste bili bolj politični zaporniki ali so bile tudi kriminalisti? Tudi kriminalke so bile. Tudi. Tisto je bilo sem to, da je tažil, pa tisto, ki sem bile čal, pa to. Enkrat smo eno se zaznali neka hor, pa smo je fest pritavili. Zdaj, što je živo, da je tle, ki smo vse skaprilički. Ja. Ampak nisem nič zvedel, kje je repsal bilo zraven pa tu. Pa neč, veš. Ne, moraš biti kar malo odločen. Uh-huh. Ja. In ste imeli tudi kakšna politična predavanja? Ja, zvede. Uh-huh. Ki sem mislil, da nas bi jaz preobrnil, uh-huh. Ampak jaz smo ne pa obočljivo. še pa le je noter napisan, da sem ne pa obočljivo zval. To pristop pa to, pa te bo pa spreobrnil, ne, kako. Ne. Kako je potekal dan v zaporu? Oh, kako. Ja, no, ne, pa smo bili v šivalnic, smo bili pa normo, to smo mogli pa fest delati. Ja, deset nas je bilo skupaj, ven skupin, ena je sem rokave šivala v kopa, nekaj, volahala, druga je tudi vse štipala in smo delali te delovne obleke moške, hlače, tiste bluze. In je imela vsaka svoje, mašine so imeli pa vse tiste cinkrce nemške, te so vse pokradili. To so lepo delali, kot valček. Ja. Te bo vse pokradili. Ja, in pa smo pa tisto, ne, deset nas je bilo skupaj, pa smo jaz sem jela, da sem tudi žokave notu tipala. Druga jih je šivala, pa so imeli, da so tudi vse delali, pa tudi spred, pa knofe, pa kniftnoge, da se je delali, vse to se je delali. Ampak smo imeli normo, smo fejs delali, pa sem zanižna, zdaj je šla pa dobro, malo prej, včas je bilo malo bolj, čas malo spavio, ne. Kuhala nam je pa gor od župnika Turka, sestra,
je bil tam v Begunje, zagobil tudi. Vsja strema pa zaprta in tista je bila kuharca v zaporu, da je kuhala na. Ja. Skuhala mi dobro, sem jela nič. Ja. Ja, pa sem je slabo. Pa ste se med seboj lahko pa pogovarjali, pa povedali si, odkud prihajate, zakaj ste tam? Tako smo bile tam po sobah, do tokle let v en sob, do tokle let v drug sob. In tisti si mogo, da je mogo tmerom vjezo. Si se dobil, če se odšel umivat, si se dobil, tak ne, da si malo spregovoril. Drugač pa, da bi pa podal iz ene sobe, druga pa ne. Ta soba je tak ne, ta je tukaj, da tok ne let se ven sob. Ja, tisti je še enkrat, že Krista tudi vprašala. Vse Krista je še eno, tu smo bili dodeljeni, do tokne leto en sob, do tokne leto drug. Ja, na kar sem bila po višjo kazen, se pa spet v drug sobne. Ja, jaz sem da pol vse smrtne obsodbe na 8 let sojena. Ne, nisem možno dobiti. V 8 let bi morala pritesti. Pa je bila sodba tam, pa je takrat, ki so pomilosti nas malo, je pa tista sodnica, ovo je djela tu, ne gled. Sem djela, sem nic njela, v menim sem njela, v staža 27 let njela, pa sem še lahko poročila. Je djela, pa ne, kakšno vežano. Ja, s temi so dejem pol cagalo, nič. Tako da ste kljub vsem težkim razmeram imeli eno željo? Ja, ker. Pa te se mi je narbeno umzel, ki se del, ena presate na smrt se del, pa pa imaš pravico za prošnje vre, za pomilostitev, pa to. Smisla, da se nas na smrt se del, do sred, da je bilo pa, da je nam bojo dal, da bi prosila, ne spet. Sem je pa tukaj na umrtlje. Nič. Čakali smo, tam smo čakali vsak večer. Rapatali tam pa hodniki, ko še tvit celo noč. Zunaj tovrnaki, ki je bil čez povhen dvorišče samih moških. Čez dan pa večer. Zjutraj je bil čez prazen. Pa noč so vse odpela. Na vse konce kraje. Slovenija ima to grobov še na vijenje, koliko jih je. Popravljati za 600 vije, se vijede vije, ker je bilo kaj več, ampak koliko je pa posameznih, ki so jih posamezne popucali. Pa ne, so tudi v obrance, partizano bo sam jih povijek. Ja. Nas je bilo, žensko se je bilo mojbitanih vsr, žal pa močnih. Smo bil cel otec kvet v Šentvidu. Tukaj je bil šudr, ušej, volha, stanec, vse je mu kar takve vrste, ki te je hlad cijelo noč. Pol bi radi se učil pa to. Pomalili. Mošk so pršlih, ki so bile ženske takve vrsten, pa so pršlih vrh. Pa smo pa tiho molili, ki se ne bi stražar slišal, pa ne, da bi pa šel motor se krevat. Molili pa to, kar smo mogli. To isto nas je rešil. Jaz pravim, da se je to rešil. Marija sem jalo me spremljila skozi, ko smo na Varinskom polju. Nekaj smo v Begunjah, smo bili bliz Brezi pa to. Pa prijet pa moli to, Marije pa vsem. Vera mora biti, če pa je redi, te nese. A tega umora župana se kaj spomnite? Takrat sem bila še v Brunic, zjutraj takle, pa župnik prav, prav kašino župano s tem jedan. Vse osnjala, to je pa bil to feščovk. Župnik takrat že je vedel, da se jih umorili. Župnik mi je povedal, ja.
In pa ste se kaj pogovarjali o tem, zakaj? Pa ne bil pa dva zgovarjajo o tem. Ja. Zato se, zakaj se pa tu pa on pa tu. To mi je. Prišli je pa kaha. Pa so pritaljali. Pa žela cijela vas. Ja. On je malo prav pa to gor v Hrnovju. Pa so vsako da potvorili. Spomnim, dobro se spomnim. Tukaj sem pa vse pokradil. Vse sem, s cijela domačeja sem uničil, pa čisto vse sem pobil, da ne bi ga reč ni. Ja, to kvantov. Me pa še un stric, pa sin v tih vlastniča, ne. Jih je pa še dal tudi na Hrvaško ubil, da sem bombardiral. To ni, ali ti je to je ostalo te doma. Ja, vse je šlo. Kaj pa potem, kaj je bilo v zaklancu tule, a tega se kaj spomnite? Oh, tam sem bil, pa ni je pa še bil prestrašen. To je bilo pa še huj. A ne, tak ne se jih vzijem, pa jih potem da je kako mislim. Sedem, a večer se jih vzijem. Tu je bil narod čist zapeljan, tale naša dolina je do strupu, čisto vse sem cene lož. Valj je tu naredil, tale, da je to čist po plažu tam dolina. Pa sem bil pa sa politično šolo ložil v les, a ne, se pa gor spet vse skajal. Vse tako. Ja se spomnim, 41 leta septembra mesta enkrat sem bil vzhod v Tomin. Jaz sem takrat nek prekovač, pa mi prav samo ono, vidi Rimo, ne pa tu. Sedaj jaz na Rimo kamor. Pa sem pa zvedla, kakšen vzhod sem imel. Takrat se sem bolj dobil, da se pa potrdil tule OF, pa vse tu, ne. Tu se še vedi, da tu so partizani proti okupatorju. Takrat je bilo vse zato. Pa se je pa vse obrnil, je pa vse cepal na vse strani, pa bežal. Pa sam strah v življenju. Čist sam. Pa Logarjeva družina je bila drugače v redu, a ne? Kako mama in nata? Ja, v redu, verno. Ja. Vse fanti so bili ministranti, sem sin je bil vrhunist, mednaro. Fejs družina je bila in tam rabo ocenjata, je pa vse pokvarilo. Študiran človek pa je bil tok pokvarjen. Pa klerikalci se hodali pa študirat takrat. Pa sem pomijet pa tu zahvalil, da je duhovne pa bilo. Tu samih je. Je bila v redu družina, sem taj pa čist pokvaril. In pa je bil Cene Logar tiskaj tudi mladino, tukaj le nekako najprej v osvobodilno fronto pa upalil partizane. On je bil gonilna sila, ali kako? Ja, on je bil glavni. On je bil glavni. Jaz sem jedno devon zastrupil vse mladino v naš dolin. In so mu sledili? Ja, so. So, se vidiš, kakšen so bili. Kakšen, ko smo imeli tele, tih herojev. Hribernik, spomeničar. A Hribernik je bil iz... Iz Horjula. Prav iz Horjula doma. Ja, prav. Sem bile slabe družine, pa sem bile dobre družine. Ta Logarjeva družina, ja se nisem malo načuditi, je popolnoma, pa sem bile že odrašno fanti. Pa sem bil tok nekaj čist pokvaril. No, pa je bil eden teh Logarjev takrat v Slovansko je še dal, v ližnjih krajih se jih Nemci zajel, je bil pa v Nemčiji. No, takrat je pa tele 45 leta se pa šli domov z vozom, en štirja, pa z vozom, pa skozi se srečna pot imel, in sem pa šli pa trnašli z meja, se jim povzeli, kva je, pa vse se jim povzeli.
je to samo opisal, kako je živo, preživo vojno, prejkane, pa kako je domov prišel. Je to samo opisal, da je vse vse, poskod, vse srečno prišel, da prišel hram, da jim pa vzir, moja pa vse, za primer pot. Ja, sam njih se pustim, da je šel domov. Ja, se Logar je bil poli na Golem otoku. Ja, ja. Zaprt, ja. Si mislim, da se bile tudi vse dobro. Verjetno, ja. Ja. Van. Na Golem otoku, ko sem bile, ja. Dva je bil pa tudi, Goli otok je bil pa tudi močeniški. In to so čestami partizani same svoje dušili. Kjer so pa odkle šli, pol recimo iz te doline, prav v Ameriko, Argentina, Kanada, od kjerih? Ovo je tukaj skorilo. Ja. Jer so šli takrat, bežavati tudi, je Janez, ta stari sin je bil pri domobranci. Je bil še mladoletn. Pa ne pa šel, oče je šel, takrat bežal, pa dve punce. Bici pa bežal. Te so bežali takrat tudi, da tudi so prišli pa v Italijo. Pa Tomažev so bili, Stana je bila poročena s Pahonim, ki je bil tudi komandant pri domobranci, pa na sestra, pa Tomaž. Trije Tomažev, pa te so šli pa vse v Argentini. Te so bili v Argentini, ne v Kanadi. V Kanada so pa šli naši dekleta, jaka še bile dve pastičke. Petrovšič, Trlanca, tri. Prebilove dvije, Lovar, Leška, Ahterčkova. Vatlele pa naše, Prošnik, Pacanjska vojska, Vrtka vrh, se je pisala. Pali Aškareve tri, pa Matša je šel takaj tudi. Ti so šli pa, so bili v Kanadi. Jurcev sem je pa v Merib, v tijo Plevelandovi, tukaj Tomažev sem tudi očekalo, no pa Štanto je tako počel. Jer pa Arhar, tam, ki so tiste knjih, in Marica piše, Ljubojna, lepa, varna mača, jih je to, jih čisto vse poznam. In so na Prošnju ostali takot in pa so šli vse po svet. Nekaj njih pari pa šli domov drašče, pa se vrenčal mi cvetar. Lupan je prišla pa domov, ki so pa samo oče pa malo. In so tri sinove tudi bili.